Vedno več ljudi se sooča z depresijo, čustveno motnjo, zaradi katere smo daljše obdobje žalostni, obupani in brez volje, lahko nas je strah, se težko odločamo ali celo razmišljamo o samomoru. Depresija je druga najbolj pogosta bolezen na svetu, takoj za srčno-žilnimi boleznimi. Pogoste pa so tudi anksiozne motnje, oblike velike tesnobe, ko je človeka tako strah, da se začne izogibati določenim situacijam, na primer odprtemu prostoru ali javnemu nastopanju. Ali pa si tesnobo začne lajšati z rituali, na primer, da si nenehno umiva roke ali 10-krat pogleda, če je zaprl vrata. Zdaj, vedno rečemo, ne, da je ta tesnoba, trema, da je lahko tudi normalna. Ja, če nas ne ovira pri vsakdanjem funkcioniranju, ne. Se pravi, da mi lahko shajamo. Se pravi, sem tesnoben, v redu, ampak jaz bom šel vseeno v neko situacijo. Ker pa se začnemo zaradi tega izogibati, ali pa se nam to pozna na telesu, v smislu nekih telesnih simptomov tesnobe, ne, kar se to zelo pogosto dogaja, potem pa to ni več normalna trema, normalna tesnoba. Ko ugotovimo, da zaradi depresije ali drugih motenj ne moremo več normalno živeti in opravljati vsakodnevnih stvari, je najbolje obiskati splošnega zdravnika. Ta nam bo predpisal zdravila, antidepresive in na začetku tudi pomirjevala. Morda nas bo tudi poslal k psihiatru, psihologu ali psihoterapevtu. Nekateri pa zdravil nočejo jemati. Ja, antidepresivi imajo neke snovi, ne, ki pač naredi neko kemijsko ravnovesje v možganih, a ne. Zakaj konec koncev si ne bi pomagali zdravili, če so na voljo, a ne? Pač treba jih jesti neko običajno, ja, depresive pol, treba jih jesti neko časovno obdobje, se pravi nekaj pol leta, ne, da se stvari stabilizirajo. Potem pa se lahko počasi ukinja, tako kot so se počasi začela uvajati, tako se tudi počasi ukinjajo, ne. Dostikrat seveda se zgodi, da ljudje jemljejo, ne vem, 3 mesece antidepresiv, pa pol kar nehajo. Pa se jim seveda zgodba ponovi. Če pa začnejo z neko terapijo z zdravili in pa seveda s psihoterapijo, s katero vnašajo spremembe v svoje življenje, je pa to dejansko na dolgi rok, dolgoročno najboljša oblika zdravljenja. Ljudje imajo o depresiji pogosto predsodke in na primer menijo, da to sploh ni bolezen. Pa je. Prizadene lahko kogarkoli. Po nekaterih podatkih se z njo vsaj enkrat v življenju sooči 20% ljudi, okoli 10% ljudi pa se z depresijo sreča večkrat. Po zimi je depresije več, ker je manj svetlobe, pogostejša je tudi ob praznikih. Dobra novica je, da je depresija ozdravljiva. Toda, kako depresija sploh nastane? Moja filozofija je, ne, da, se ni samo moja, ampak, da dejansko vse te motnje, anksiozne motnje in depresija, v bistvu nas samo sporoča, da nismo v skladu sami s sabo, da nismo v stiku sami s sabo, da nimamo zadovoljenih svojih potreb. Se pravi, ko pa govorimo o svojih potrebah, pa mislim bolj na te običajno fiziološke potrebe, potrebe po socialnih stikih, ljudje smo socialna bitja, potreba po fizični aktivnosti, po samoaktualizaciji pa po duhovnosti. Fizična aktivnost je zelo pomembna, ne. Moramo biti fizično aktivni, ker ob fizični aktivnosti se v možganih tvorijo posebne snovi, neki prenašalci, serotoninare se rečemo temu strokovno, ki se tvorijo ob fizični aktivnosti, če nekaj pa treba dodajati. Antidepresivi imajo pač te snovi,
In jaz vedno govorim, da treba vsak dan biti fizično aktivni. Tako večkrat to hecno rečem, vsaj treba vsak dan nam pelati, če ga imate ali pa če ga nimate. Ne? Treba se je torej pravilno prehranjevati, se družiti s prijatelji, si vzeti čas zase in ne samo delati, skrbeti in biti v stresu. Na duševno zdravje zelo dobro vplivata tudi meditacija in joga. Veliko informacij boste našli na spletni strani Društva za pomoč osebam z depresijo in anksioznimi motnjami na naslovu www.nebojse.si. Društvo med drugim organizira skupine za samopomoč in skrbi, da strokovnjaki odgovarjajo na različna vprašanja. Čeprav bolezen ne izbira, nas je vseeno zanimalo, kako se z njo spoprijemajo invalidi. Zdaj, težko rečem, zdaj, kar razmišljam o tem vprašanju, da dejansko mislim, da ljudje, ki so že nekako hendikepirani, vse da so bolj borci, da so bolj pripravljeni jaz po življenje, no, da ja, zdaj, če izhajam skoti sebe, manj hendikepiranih ljudi srečujem, ne, z te tovrstnimi motnjami, ne. Gluhi in naglušni, ki jih morda muči depresija in bi radi poiskali strokovno pomoč, naj tole čim prej storijo. Tolmači so namreč po kodeksu poklicne etike tudi v takšnih primerih zavezani k molčečnosti. Tolmači so glede podatkov, za katere zvedo ob tolmačenju, zavezani k molčečnosti, še posebej, če gre za primere tajnosti ali zadeve iz intimne, zasebne sfere posamezne osebe. Vse informacije, za katere zve pri tolmačenju, zlasti pa zaupne, mora zadržati zase in jih ne sme razširjati.